Lepo pozdravljeni na novinarski konferenci CMIT 2017. Da vam predstavim današnje sogovornike na novinarski konferenci s strani ministrstva za gospodarstvo, za gospodarski razvoj in tehnologijo magister Aleš Kantaruti, državni sekretar. S strani javne agencije Republike Slovenije za spodbujanje podjetništva gospa Irena Mertelc, ki je vodja sektorja za spodbujanje in internalizacije. Potem s strani MRA direktor Mihaj Leskovar, Mariborska razvojna agencija. In s strani, bom rekel, operativnega tipa, ki je to organiziral, je pa gospod Feri Gönc, ki je koordinator projekta CMIT 2017. Vem, da ste čakali, tako da bi predlagal, da prosim gospoda državnega sekretarja. Hvala lepo. Lepo pozdravljeni v imenu ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo. Me veseli, da sem danes tukaj. Me veseli, da je organizatorjem uspelo zbrati res lepo število podjetij iz, čeprav razumem, 11 držav, kar je res pohvale vredno. Namreč vsi verjamem dobro, da je tako pomemben za slovensko gospodarstvo, za rast slovenskega gospodarstva je izvoz. O tem je škoda izgubljati besede. Mene še posebej veseli, da naši izvozniki očitno zelo dobro izkoriščajo ta trend rasti evropskih gospodarstv, to konjunkturo, v kateri se zdaj nahajamo, sej se je, če primerjamo izvoz v prvih šestih mesecih z lanskimi prvimi šestimi meseci, povečal za 11,7%. To je res impozantna, narečem fascinantna številka, ki govori, da res naša podjetja znajo to izkoriščati, so dobra in da imajo seveda tudi izdelke, storitve za globalne trge. Kljub temu seveda je potrebno našim izvoznikom, kolikor je le mogoče, pomagati in iti nasproti. In ena izmed takšnih, pa ta dogodek je tudi ena izmed takšnih aktivnosti. CMIT je platforma, vsaj tako jo jaz dojemam, na kateri se pač podjetja srečujejo, izmenjujejo informacije in seveda upajoč, da iz tega nastanejo tudi konkretni posli. Takšni dogodki so v tujini seveda nekaj povsem običajnega. V Sloveniji jih običajno pripravljajo združenja, zbornice, tudi naš spirit ob kakšnih delegacijah tujih politikov, ki seboj pripeljajo gospodarstvo. Nekaj takšna, da temu rečem, multinacionalen dogodek, pa je seveda ima še neko posebno dodano vrednost in jaz sem prepričan, da se bo tudi tokrat pokazalo, da je to dober, pomemben način promocije tudi slovenskega gospodarstva in pomoči slovenskim izvoznikom in verjamem, da letos je drugič, da ne bo zadnjič, ampak da bo ta dogodek postal tradicionalen. To si želimo. Še posebej mi je tukaj, me veseli, da smo zbrali pravzaprav in da so pri organizaciji sodelovala tudi vseh 6 regionalnih agencij, ki delujejo na problemskih območjih. Namreč zavedati se moramo, da je vloga in naloga seveda nas tudi na našem ministrstvu ali pa vlade kot celote, da pomagamo še posebej tistim podjetjem, ki živijo in delujejo na problemskih območjih. Vemo, da imamo 4 takšna območja v Sloveniji, no in tukaj so zdaj še posebej poudarek, torej tem podjetjem še posebej želimo pomagati do poslov v tujini njim. Tukaj bi še omenil, da je seveda graditev partnerstev v bistvu zelo pomembno. Nam se je zgodilo leto 2009-2010 ob tisti krizi, ko se je pravzaprav občutno zmanjšalo tudi globalno povpraševanje po storitvah in še posebej dobrinah, da so številna podjetja izgubila naročila oziroma partnerje v tujini, ker enostavno niso bila, da tako rečem, zadosti usidrana pri njih. No in s takšnimi dogodki in spodbujanjem še posebej sodelovanja z evropskimi podjetji na področju tehnološkega razvoja, inovativnosti, tudi skupnega vstopanja na tretje trge je zelo pomembno. Zato na ministrstvu, to me še posebej veseli, smo vključeni tudi v 2 evropska projekta, Eureka in Eurostars, ki sta namenjena točno temu, da slovenska podjetja povezujejo z evropskimi podjetji, namenoma ne govorim podjetji Evropske unije, ker sta ti 2 pobudi širši, torej na področju tehnološkega razvoja, inovativnosti, kreiranja novih izdelkov in storitev in seveda tudi potem prodaje na oddaljenejše trge. Tako da to se mi zdi je izjemno pomembno.
Jaz mislim, da si na ministrstvu res odkrito prizadevamo skupaj z agencijo Spirit, to moram seveda poudariti, zato da izvoznikom res pomagamo, kolikor je le v naši moči. Mimo grede, prav v petek bo objavljen dvoletni razpis za sofinanciranje individualnih sejemskih nastopov, ki naj bi podjetjem v naslednjih dveh letih, torej 18-19, omogočil lažje nastopanje na sejmih. Mislim, da je vrednost tega razpisa okrog 2 milijona za obe leti. Tako da poskušamo skozi razpise, skozi to finančno perspektivo, ki bo potekala do leta 2022, podjetjem nekako olajšati pot na tuje trge, ne samo preko sejmov, ampak tudi preko kreiranja partnerstev za skupen vstop na trgih, preko usposobljenosti, da jih nekako z različnimi aktivnosti usposobimo. In tukaj naj še podarim, da večina teh sredstev oziroma teh aktivnosti, da je namenjena srednje, male, velikim podjetjem. Kajti tukaj imamo priložnost, ne samo v Sloveniji, ampak v celotni Evropski uniji, ugotavljamo, da je prav področje internacionalizacije oziroma prodaje na tuje trge srednje, velikih in malih podjetij še tisto področje, kjer lahko pravzaprav Evropska unija gradi na svoji konkurenčnosti. Tako da jaz bi se ob koncu zahvalil res organizatorjem agenciji Spirit, zahvalil bi se kolegu Marko Drofeniko in njegovemu direktoratu našega ministrstva za regionalni razvoj, da je pravzaprav zbral vse te regijske agencije in da je tudi sam ta koncept temelji pravzaprav še posebej na pomoči tistim podjetjem iz, kot rečeno, iz problemskih območij in pa seveda tudi ostalim organizatorjem. Najlepša hvala za vaše aktivnosti in za vaš res trud. Želim si, da bi imela ta podjetja res kar največ kontaktov v teh dveh dneh in pa kontaktov, ki bojo pravzaprav na koncu obrodila konkretne sadove. Tako da za enkrat toliko, če bo pa kakšno vprašanje, pa vam še odgovorim. Hvala. Najlepša hvala, sekretar, gospod Kontrutijo. Večkrat je omenil agencijo Spirit in njeno vlogo, delo, ki ga je do sedaj opravila, tako da prosim pripravljeno Metar Sobodja, sektor za spodbujanje in digitalizacijo za agencijo Spirit, da nam pove par besed. Ja, dober dan. Torej, med širokim spektrom storitev, ki jih je že državni sekretar omenil, bi jaz izpostavila predvsem te dve ključni, ki se tiče ta tudi današnjega dogodka oziroma povezovanja slovenskih podjetij s tujimi partnerji v tujini. Na tem področju Spirit predvsem krepi dve aktivnosti in sicer to so tako imenovani dnevi dobaviteljev, kjer se poskušamo z multinacionalkami ali večjimi podjetji iz Evrope ali drugje povezovati in omogočiti slovenskim podjetjem, da se tam tudi predstavijo in more biti z njimi sklenejo posel ali razvojno partnerstvo. Tako da to smo začeli v lanskem letu in bomo krepili in nadaljevali tudi v prihodnje. Druga to vrstna aktivnost so pa te B2B dogodki. Mi te B2B dogodke organiziramo v različnih državah. Bili smo tudi že v Turčiji, Franciji, Romuniji, Kanadi, Afriki. To poteka preko te platforme, na kateri je organiziran tudi CMIT. Torej, na tem dogodku je bilo ključno, da smo omogočili uporabo oziroma najem te platforme, ki res omogoča nek organiziran plan teh terminskih sestankov in stikov. Tako da to je to, kar se nas tiče. Fokus bi dala na to. Ukrepe finančne je državni sekretar omenil, prihajajo tudi v naslednjih letih, tako da to zdaj ne bi o tem, ker ni fokus današnjega. No. Najlepša hvala. Ja. Bi poprosil še gospoda direktorja Mariborske razvojne agencije Mihaela Leskovarja, da predstavi vlogo MRA-ja v tem projektu, ki je nekako koordinator in izvajalec tega projekta. Tako da, prosim. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Seveda na prvem mestu bi se rad zahvalil Ministrstvu za gospodarski razvoj in tehnologijo ter agenciji Spirit za sodelovanje pri tem projektu. Jaz moram reči, da v imenu vseh regionalnih razvojnih agencij z problemskih območij, ki ne delujemo na teh vzhodni kohezijski regiji, smo z veseljem se odzvali na to pobudo, nekako uspeli preseči ne samo, bom rekel, te občinske meje, ampak celo medregionalne meje, nekako pod skupnim sloganom, da skupaj smo boljši, močnejši in bolj prepoznavni, ker seveda v tujini noben ne pozna Podravja, noben ne pozna Pomurja, ne, če pa rečemo, da prihajamo iz
vsaj enega dela Slovenije, pa smo nekako močnejši sogovornik in močnejši partner. Seveda naša želja kot regionalnih razvojnih agencij je, da nadaljujemo. To je danes en poskus takega skupnega sodelovanja in se seveda tega, da ta summit preraste v nek letni dogodek, katerega bomo redno izvajali in pa seveda, da smo vsa ta problemska območja postanemo neproblemska. Zdaj imamo pač tako malo čudno konotacijo, ne, da z nami so neki problemi in seveda želja je, ne, da za takšnimi dogodki presežemo to problematiko in seveda naša strategija regionalnih razvojnih agencij je seveda krepiti internacionalizacijo naših podjetij, potem seveda privabljanje novih investitorjev, skratka tudi razmišljamo o investicijskih konferencah in pa kot sami promociji regij. Zdaj bi pa seveda v sami podrobnosti današnjega dogodka pa predal besedo koordinatorju Ferijo Goncu. Priprava oziroma poteka priprava za ta dogodek. Moram reči, da je ta dogodek bil res nekaj posebnega, predvsem v tem, kar je gospod Leskovar omenil, da je bilo več agencij skupaj in da je to bilo skupno delo večjih agencij iz vzhodne Slovenije. Tudi osebje, ki je sodelovalo na tem v pripravljalnem delu in tudi danes, ko so angažirani tukaj na samem dogodku, prihajajo praktično iz vseh teh agencij, tako da je res en dober primer, kako te agencije znajo sodelovati. Kar se tiče samega dogodka, mogoče prvo programu. Program dogodka oziroma sam program je zelo enostaven. Na začetku imamo, zdaj trenutno poteka ta poslovna konferenca, katerega namen je v bistvu malo dati neke nove smernice udeležencem, motivirati jih in na nek način pripraviti na tisto, kar jih potem čaka popoldan. In kot vidite tudi za mano na tem programu je takoj po kosilu se začenjajo sestanki. Vsak sestanek traja 25 minut in potem imamo 5 minut časa, da gre udeleženec od ene mize do druge mize in gre na naslednji sestanek. Pri registraciji je vsak udeleženec dobil tudi svoj urnik za danes in jutri. Ti urniki so se pripravljali zadnje 3 tedne, ker dejansko vsako podjetje, ki se je prijavilo, je v sistemu izbiralo podjetje, s katerimi bi se želeli srečati. In potem ta prej omenjena platforma, softver, ki jo je katerega je zagotovil Spirit, vsa ostale, se pravi tudi organizacijske stroške, pa je pokrivalo ministrstvo za gospodarstvo. In se pravi, zatem so podjetja, ko so izbirala, so dejansko prišli do enega urnika sestanku, tako da lahko rečem, da je danes tukaj prisotno 157 predstavnikov podjetij, se pravi toliko oseb je tukaj, plus so še gosti 23 oseb, se pravi 180 ljudi je danes tukaj v tem konferenčnem centru. Od teh 157 jih ima 121 oseb ima sestanke, od tega je 102 podjetij in pa 19 vodij delegacij. Prihajajo iz 11 držav, kot smo rekli, najštevilčnejša delegacija je sicer iz Srbije, preko gospodarske zbornice Srbije, potem imamo tudi delegacijo iz Turčije, World Trade Center Istanbul je vodja delegacije, potem pa imamo seveda podjetje še iz drugih držav, tako iz Hrvaške, tako iz Mačarske, Italije, Avstrije in tako naprej. Kar se tiče samih, tisto, kar je še mogoče en zanimiv podatek je, da je vse skupaj danes in jutri bo izvedenih 1438 sestankov. Povprečno število sestankov na osebo je pa 12. Tako da vsaka oseba, ki se je prijavila, ima poprečno oseba ima 12 sestankov, od možnih 15. Tako da dejansko danes in jutri potekajo potem sestanki, en za drugim in to je v bistvu tega dogodka, omogočiti, tako kot je gospod državni sekretar povedal, omogočiti podjetjem platformo oziroma dogodek, na katerem lahko spoznavajo podjetje, s katerimi imajo nekaj skupnega in potem od tod naprej seveda potem gradijo tudi posel v prihodnosti. Toliko mogoče. Hvala. Najlepša hvala, sedaj smo še pa na voljo vam za kakšne vprašanja, kasneje pa tudi še za individualne izjave, kolikor bo želja. Predvidevam, da ni. Tako so bili govorci izjemno izčrpni, tako da najlepša vam hvala, da ste se vložili tiskovne konference in nas vabimo, da se vložite še poslovne konference in ostalih pogodkov. Hvala. Ki to pomembno sledijo. Hvala. Hvala. Hvala.